Predstavljamo Mozilo, Porsche Cayenne, letnik izdelave 2019, za 93 tisoč provoženimi kilometri. Zadnji izpušni lanec, brez znaka korozije, zadaj levo, prema, zračno zmetenje, vložilnik, vse odlično ohranjeno, prav tako na desni, prema, zračno zmetenje, vložilnik, vse v odličnem stanju, rezervar za gorivo nepoškodovan, zaščita podvozja na levi ter na desni strani nepoškodovana, spredje levo, roka, manšeta, zračno zmetenje, vse v odličnem stanju, prav tako na desni, roka, manšeta, zračna blazina, vse odlično ohranjena. Zaščita spredaj, nepoškodovana. Odbijač spredaj. Brez poškodb in brez prask. Vse v odličnem stanju. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. Z 5 mm profila. Vrak vozila na levi je nepoškodovan. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. Za 5,4 mm profila. Odbijač zadaj, nepoškodovan. Platišče zadaj desno. Je brez poškodb. Pneumatika letnik 2020. Za 5,3 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Platišče spredje desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. Za 4,7 mm profila.